Dragi otroci, dragi starši, lepo pozdravljeni, spet sem z vami, župnik Sandi. Danes bomo se lotili še enega kviza. Sem slišal, da je bil prejšnji kar zalogaj in tako je tudi prav, saj potem se tudi kaj naučimo. Vam bom tokrat malo pomagal in vam bo malo namignil, kje bi se pa morda v Svetem pismu našel pravi odgovor. Naslov današnjega kviza bo Jezus in ljudje, torej ljudje, ki nastopajo v evangelijih, ki so evangelske osebe. Torej, Jezus je živel pred 2000 leti, njegovo življenje je opisano v 4 evangelijih. Matej, oznaka je MT, Marko, okrajšava je MR, Luka, to je LK, in pa Janez, okrajšava JN. Tako tudi v Svetem pismu lahko preberemo, kaj recimo piše v JN 3.22, to je Janezovo evangelij, 3. poglavje, 22. vrstica, recimo, a ne. In danes vas bom spraševal po določenih svetopisemskih osebah, ki so živele v Jezusem času in ki so Jezusa poznale in ki so se morda z Jezusom tudi srečale. In pravilni odgovori bodo spet dali določeno geslo in ste lepo vabljeni, da geslo najdete in mi tudi to sporočite. Torej, prvo vprašanje. Besede, glej, dekla sem Gospodova, je izrekla katera žena? Elizabeta, ko je spoznala, da je noseča. Marija, angelu ob oznanjenju. Ali Magdalena, ko je srečala ostalega Gospoda? Torej, katera žena, ali Elizabeta, ali Marija, ali Magdalena, je izrekla besede, glej, dekla sem Gospodova. Tako. In gremo že na drugo vprašanje. Drugo vprašanje je, komu se je angel prikazal v sanjah in mu rekel, naj vzame svojo zaročenko k sebi? Je bil to Jožef iz Arimateje, ali egiptovski Jožef, ali Jožef iz Nazareta. Torej, trije Jožefi, ne? Kateri je pravilni? Vsi trije so pa resnične svetopisemske osebe. Torej, kateremu se je v sanjah prikazal angel, mu rekel, naj vzame zaročenko k sebi. Jožef iz Arimateje, torej Jožefu iz Arimateje, Jožefu, ki mu rečemo danes egiptovski Jožef, ali pa Jožefu iz Nazareta. No, tako. Pojdimo na tretje vprašanje. Dete Jezusa so srečali ali so ga obiskali? Trije kralji, ali trije modri, ali trije pametni? Ne. Torej, Jezusa so, ko je bil še dojenček v Betlehemu, v jaslicah, obiskali ali trije kralji, ali trije modri, ali trije pametni. To si poglejte pozorno, da bo odgovor pravilen. Četrto vprašanje. Ob reki Jordan sta se srečala Jezus in Herod, Jezus in Pavel iz Tarza,
ali Jezus in Janez Krstnik. Torej, Jezus se je z nekom srečal pri Jordanu. Ali s Pavlom, ali s Herodom, ali z Janezom Krstnikom. Zelo preprosto, pa vendar, če morda kdo ne ve, naj si pogleda. Tako, preden jih je Jezus poklical, so bili ribiči, to je naslednje vprašanje. Kaj so bili, kateri so bili torej, tisti štirje Jezusovi apostoli, ribiči, ki jih je Jezus poklical? Pilat, Herod, Kajfa in Juda Iškariot. Potem Simon Peter, Andrej, Jakob in Janez. Ali pa Matej, Tomaš, Juda Tadej in Simon Gorečnik. Torej, štirje apostoli so bili ribiči. In zdaj me zanima, kateri štirje so bili, bom še enkrat ponovil. Pilat, Herod, Kajfa in Juda Iškariot. Ali Simon Peter, Andrej, Jakob in Janez. Ali pa Matej, Tomaš, Juda Tadej in Simon Gorečnik. Ne. Štirje so bili ribiči, kateri štirje. Naslednje vprašanje. Cestninar, ki je splezal na drevo, da bi videl Jezusa, je bil Matej, Manahej ali Zahej. Torej, kateri je splezal na drevo, pol pa Jezus rekel, da bi rad celo v njegovo hišo šel in z njim obedoval. Je bil to Matej, Manahej ali Zahej. Prav. Naslednje vprašanje. Kateri načelnik shodnice je tako veroval, da mu je Jezus obudil hčer od mrtvih. Torej, deklica je umrla, ampak njen oče je Jezusa prosil, naj pomaga in Jezus je rekel, če boš veroval, boš doživel Božjo pomoč, doživel čudež. In Jezus, deklica je od mrtvih vstala, je Jezus obudil. Kako je bilo temu očetu ime, ki je bil načelnik shodnice? Je bil to Jair, je bil to Zair ali je bil to Kajfa? Torej, Jair, Zair ali Kajfa. Pobrskajte, če ne veste na pamet takoj. Naslednje vprašanje. Kateremu apostolu je Jezus dal ime Skala? Je to bil Janez ali Juda ali Peter? Torej, enega apostola Jezus je imenoval Skala. Je to bil Janez, Juda ali Peter? Nadaljujemo. Kdo je bil Pilat? Ali je bil judovski kralj? Ali rimski upravitelj? Ali cesar? Torej, bil je neki mogočnik, a ne? Ampak kateri? Torej, je bil judovski kralj, ali bil rimski upravitelj, ali bil cesar. Torej, Pilat ali njegovo polno ime, Ponci Pilat. Naslednje vprašanje, pa najbrž vemo vsi na pamet. Ampak vseeno, kdo je Jezusa izdal? Kateri izmed apostolov je izdal Jezusa? Je to bil Juda Makabejec, ali Juda Tadej, ali Juda Iškariot. Juda Makabejec, Juda Tadej, ali Juda Iškariot. Prav. Nadaljujmo. Kdo je pomagal Jezusu nositi križ? Torej, tam, ko Jezus nesel križ na Kalvarijo, kjer so ga potem križali, je zmes omagal. In rimski vojaki so prisilili enega mimoidočega, da je Jezusu pomagal nositi križ. Kdo je to bil? Je to bil Simon Petrov oče? Ali Simon Aleksandrov oče? Ali Simon Judov oče? Torej, bilo moje ime Simon. Samo mene zanima, ali to bil Petrov oče, Aleksandrov oče ali pa Judov oče.
prav. Naslednje vprašanje je tudi zanimivo in to, katerega apostola je imel Jezus najbolj rad. In tisti apostol je tudi stal pod križem. Tisti apostol Jezus tudi pri zadnji večeri slonel na prsih. In tisti apostol je tudi napisal en evangelij in pa še nekaj drugih knjig Svetega pisma. Torej, kateri je ta apostol? A je to Janez Krstnik? Ali Janez evangelist? Ali evangelist Matej? Torej, kateri je ta apostol, ki je stal pod križem? In je bil Jezusu zelo blizu. Drugi apostoli so vsi se skrili, pobegnili, zbežali. On je pa obstal pri Jezusu. Torej, je bil to Janez Krstnik ali Janez evangelist ali evangelist Matej? In še zadnje vprašanje. Kdo je prišel prvi k praznemu grobu na velikonočno jutro? Torej, vemo, Jezus je umrl, kateri dan v tednu? Petek, ne? Zato rečemo veliki petek. In takrat je Janez, kot smo slišali, stal pod križem, ko je Jezus umiral. Zraven pa Marija, Jezusova mama, in pa tudi Marija Magdalena. In še nekaj žena. Potem so pa Jezusa dali v grob. In Jezus je bil v grobu 2 dni, 3 dni in tretji dan je od mrtvih stal. Na nedeljsko jutro. In kdo je prišel prvi grobu? Kateri od teh Jezusovih vseh učencev, mnogih učencev, je bil prvi pri grobu? Je to bil Janez? Sta to bila Janez in Peter? Ali je to bila Marija Magdalena? Ali Marija Jezusova mati? Torej, kdo je bil pri grobu prvi? Janez in Peter? Marija Magdalena? Ali Marija Jezusova mati? Dragi otroci, vabljeni, da ponovno najdete pravo geslo iz črk, ki so mi dali pravi odgovori. Če vam pomagajo starši, sem še bolj vesel, da skupaj sedaj sodelujete in brskate po Svetem pismu. Pri vseh vprašanjih je tudi zapisano, v katerem odlomku ali poglavju Svetega pisma najdete pravi odgovor. Vam želim prijetno iskanje, brskanje in sestavljanje, potem pa mi kar odgovore pošljite na moj naslov ali na moj telefon. Vse dobro, veliko blagoslova.